mačke bi naredile vse za prigrizke Drinis. A kaj, ko za Drinise njihovi lastniki še niso slišali? Poznate Drinis? Ne. To so mačji priboljški. Da bi pridobili pozornost lastnikov mačk in slovenskih medijev, smo ustanovili prvo mačjo kadrovsko agencijo na svetu. Profesionalci DOO, kjer lahko na mesto ljudi najamete ali zaposlite svojo mačko, storitve pa plačate v prvi mačji valuti Drinis. V podjetju smo zaposlili profesionalnega direktorja in promovirali izjemne talente naših profesionalcev. Njegov diapazon, to je, to se ne ostal. To gre od popa, narodno zabavnega, džeza, repa, metal. Kvaliteten metal. Ful sem zadovoljna, tako prav pozorno me posluša in vidim, da čuti moje tegobe in težave in lahko šimfam šefa, sodelavke, partnerja. Vse šteka, no, vse. Noro dobra je, res. HTML5 kode, trenutno se recimo uči Java programiranje. Vse zgleda, kot da nič ne dela, sam na konc dneva so stvari narejene in to je to, kar v našem poslu zares šteje. Zasnovali smo spletno stran podjetja ter se povezali z lastniki mačk na družbenih omrežjih. Lastnike bodočih mačjih profesionalcev smo navdušili s promocijskim filmom agencije in jih na ulici osvajali z unikatnimi promocijskimi prijemi. V glavnem samo crklav bi se, pa zelo zberčanje. Zberčanje, če je zberčan, bi mu gotovo pasali teli Drinisi. Bomo poskusali. Odlično. Mačeljubci so na profesionalci.com odkrivali nora opravila, ki jih mačke naredijo za prigrizke Drinis. Več sto pa je svoje mačke prijavilo za pripravnike. To se ne ostalo. V nekaj dneh je novica o prvi mači kadrovski agenciji na svetu zaokrožila v slovenskih medijih in na družbenih omrežjih, Drinis pa so postali mači prigrizek številka ena. Profesionalci DOO. Prva mačja kadrovska agencija na svetu.